Tokrat se predstavljam na Metelkovi za razstavo 11, kar predstavlja 11-letnico mojega delovanja na Metelkovi. Na razstavi je postavljeno pač malo večje število del, ki so bila narejena od leta 2007 pa do danes. To je pač nek izbor, bi rekel, the best of. Predstavljene so olja na platnu in nekaj risb in video iz malo večje razstave. Tako da se vidijo še ostala dela, ki sem jih naredil na Metelkovi. No, pač imam to čast, da sem lahko razstavljal na 25. obletnici Metelkove. To je dejansko moj dom, trenutno pač se tukaj najbolj udobno počutim in je pač tudi ta prostor tudi vplival na moje ustvarjanje. Zakaj? Prvič, na Metelkovi sem začel slikati figuralno slikarstvo, pred tem sem delal abstraktno. Predvsem sem se spraševal, kaj, če se pač odločim, da bom delal figuralno slikarstvo, kaj se splača slikati danes, ne? Kaj je vredno tega truda, tega meseca za eno sliko. No in potem sem prišel nekako do tega, da ker je tudi Metelkova zelo, bi rekel, tako neko središče, kjer se križajo ideje, nek talilni lonec, kreiranja in postavljanja določenih vprašanj v zvezi z problemi, ki se nas tičejo, nas bodi si lokalnih, bodi si svetovnih. Se pravi, ta konfrontacija med tem, kaj bi slikal in vsebino, ne, ki se je nekako, ki sem jo razvijal na Metelkovi, me je potem spodbudila, da sem začel delati take, pač, kako bi rekel, poenostavljeno družbeno-kritične slike. Na nek način predstavljam duh Metelkove tudi na tak način, v obliki teh slik. Veliko krat sem se pogovarjal z raznimi obiskovalci, prijatelji in neznanci o določenih problemih, ki so bili takrat v tistem določenem času najbolj pereči in sem potem tudi nekako obravnaval v različnih ciklih. Control Delete je bil tak prvi večji cikl za Human Error, ki je bil dejansko prvi cikl. Ampak Control Delete me nekako, bi rekel, katapultiral v nekako slovenski prostor. To razstavo sem imel v Piranu, v mestni galeriji. In potem sem to razstavil tudi v Kurni, eno leto kasneje, to je bilo potem že 2011. Potem bi lahko rekel, da drugi cikl, ki je bil tudi zelo pomemben, zame je bil Displaced World, Deplasiran svet. To je bilo v okviru, ne, Pogled na likovno umetnost Slovenije, ki ga organizirala galerija Božidarja Jakca v Kostanjevici. Tako da, ja, bi rekel, zadnja večja taka serija je bila, se je dotikala naftne industrije in določenih problemov v zvezi s to industrijo, ki so v bistvu krojile politiko 20. stoletja. To je bilo Seven Sisters, sem dal naslov teh del. S to serijo sem se predstavil v Kibli, v Maribor in potem tudi krožila po srednji Evropi. Pač v del te serije, se pravi, ena slika je bila na skupinski razstavi, ki je krožila po srednji Evropi. In vse pač te, oziroma večino teh ciklov sem predstavil v obliki enega dela ali dveh del na tej razstavi, tako da se lahko pač nekako potujemo po tem časovnem sosledju. In se tudi potem lepo vidi, kako se je sama slika razvijala od osnutkov, ki so bili, prve slike so bile še dokaj podobne kolažam, kar sem izhajal iz kolaža, iz različnih fotografij, ki sem jih potem fizično pač izrezljal,
in limal in sem potem to nekako naslikal, ne? Tako da se je ta meja med različnimi plastmi nekako izgubila in je nastala pač slika kot celota. Te slike sem največkrat potem razdelil na posamezne kadre, kot pri filmu, na primer. Kasneje sem začel uporabljati več pomagal, ne, primer, kot je računalnik in internet. Stvari so se potem avtomatično začele spreminjati. Nekako sem si želel čim bolj približati efektu žarenja ekrana digitalnemu zaslonu. In s tem sem tudi nekako sliko premestil v prihodnost. To žarenje je vse bolj spominjalo tudi na neko nuklearno svetlobo, na digitalno svetlobo, na virtualni svet. To je svet pač dejansko, ki se je začel nekako pred kratkim in je znanilec pač prihodnosti. In te slike se pravi nekako se ukvarjajo, sploh zadnje, ne, se ukvarjajo z to točko med sedanjostjo in prihodnostjo. Nekako naše strahove v zvezi s tehnologijo in politiko, nestrpnostjo, rasizmom, nacionalizmom, pač vse te problemi, ki smo jih podedovali iz, rekel, 20. stoletja, vse to projiciram v prihodnost. Ne? Tako da so to pač lahko, bi rekel, te slike neke vizije, hkrati tudi s tem nekako opozarja. Ne? Tako da ja, v tej točki danes, na primer, sem začel delati slike, ki nekako vsebujejo veliko tehnoloških izumov, ki smo jih na primer podedovali od vojne industrije in so sedaj del zabavne industrije, tak primer so droni in nadzor, se pravi video nadzor. Ne. Lahko je to na sliki prikazano kot, kot igra, hkrati pa lahko tudi zelo resno. Ne. In vedno iščem to tenko linijo med lepoto, ker je nekako estetika, bistvo slikarstva. Ne. Od nekdaj je bila ali to estetika grdega ali lepega, ampak vedno je estetika. Hkrati je pa tudi vsebina in pač ta ideja je, da z močjo, ki ima slika, da pritegne pogled, da pritegne gledalca, ga prevzame, ampak hkrati potem na drugi točki, ko je gledalec soočen z sliko, se pa sooči z vsebino. Ne? In to se mi zdi taka dobra, bi rekel, taktika prevara tudi na nek način. Ker pa zopet asocira na strategije, ki jih v bistvu počnejo mediji. Nekako senzacije predstavijo na tak način, da pač ljudje ne morejo, se ne morejo pa odlepiti od vsebin, ki nam jih ponujejo in jih s tem dejansko tudi usmerjajo in na tak način kontrolirajo. Spravi, če bi potem se skupaj združil nekako, da bi lahko rekel, v teh 11 letih vse, kar sem nekako doživel, sem doživel preko in spoznal. Ne? Kar se tiče našega življenja, ne? Tako socialnega kot osebnega, sem nekako doživel preko Metelkove in zato mi je ta prostor še toliko bolj pomemben. Osnove mojih slik so vedno neki prizore, bodi se to krajine ali več krajin nekako v nizih, v prizorih. To je vedno neka osnova, kamor potem plasiram figuro. To je v bistvu kot nek oder, kjer se stvari dogajajo. In na prvih slikah, kot je naprimer ta v zadju, so to nekako neke barve, ki so v osnovi, bi rekel, navadne smo teh barov in jih je tudi več na sliki. Ampak to je zaradi tega, ker sem izhajal iz materijala, iz papirja. Vedno bolj, ko sem začel delati slike preko računalnika,
sem minimaliziral količino barv in sem se osredotočil na naprimer, eno dominantno, v začetku je bila to rumena. Rumena pa zaradi tega, ker žari, ne, ker seva. In to sevanje sem hotel zaradi tega, ker sem hotel, da je čim bolj podobno sevanju ekrana, žarenju. Potem sem iz rumene še bolj radikalno v zelo, bi rekel, tako neprijetno svetlo zeleno, ki je najbližje neki žvepleni barvi ali neki barvi, ki nas spominja na strup. Sem potem lovil to žarene zelene, ki sem ga nekako preko zelo nežne roza, bele, ne, v bistvu v osnovi ne vemo, ali je bela ali roza, ker je pač komplementarna barva z zeleno in s tem še bolj v bistvu to žarene zelene barve poudarim. Na zgodnejših slikah sem izpostavil krajino in je bil človek zgolj, bi rekel, neka točka. Ne. Največkrat je bil to eden ali maksimum dva, mogoče tri. V zadnjih slikah, kar se je tudi bistveno spremenilo v tem času, da je iz te posamezne figure nastala gneča. Ne. V bistvu se nahajamo v nekem svetu, kjer je veliko akterjev in sodeluje nekako v nekih bizarnih, ne vemo, ali so igre, ali je panika, ali je nedorečene odnose imajo te figure. In ja, to me je pa zanimalo na zadnjem času. Risbe sem nekako začel malo resneje obravnavati tam nekako v sredi tega delovanja, krog leta 2011. Zopet kot neka umestna kondicijska strategija, hkrati pa tudi kot skice za določene figure, ki so se potem nahajale na večjih slikah. Ampak v glavno so to pač neodvisne minimalistične risbe, ki se nekako navizuje z osebino določene serije, ki sem jo v tem času ustvarjal. Thank you.